Smrt otroka je nekaj, kar je mogoče nekomu kot znanstvena fantastika, ne? Ampak nekaterim pa se zgodi in to preživeti, ta trenutek otroka, ko ga pač zadnjič vidiš, ko se moraš odločiti pa reči, da pa grem in pač pustiš to telo tam in pač moraš iti in veš, da ko se bo vrata zaprla, ga nikoli več ne boš videl v tem telesčku, ne. Pač ne glede na vse, ne glede na to, da veš, da se je končalo mučenje, da se je končala njegova borba, ne. Ampak vseeno je zadnjič in pač ta vrata se zaprejo in jaz ne bom pozabila nikoli tega zadnjega prizora. Jaz sem se pač ustavila z Gregorjem, sem se prijela za roke in pač sva ga pogledala zadnjič in potem je bil Gregor tist, ko je bil tako močen, da me je pač za roko potegnil, da sva šla stran in najhujše mi je bilo tistem trenutku in dvigalo. Tistem trenutku sem občutila pač to, da bi tekla nazaj, ampak sem zbrala vso moč, da pač nisem in da sem stopila noter in pač se zavedala, da je močnejše to, da se on ne muči več, da vedela sem, da to njegovo telesce je sam še telesce in da je on že nekje tam, kjer mu je lažje in mu je boljše. Ja, zakaj je pomembno, ne, govoriti o tem? Zato, ker ljudje smo narejeni tako, da smo čustvena bitja, ne, in ta občutek tega pogrešanja in te izgube je tako zelo hud in tako zelo močen, tako zelo boleč in to lahko človeka preprosto uniči za celo življenje. Tudi pozdraviti jim nihče ne bo mogel otroka. Če pa dajo svojo podporo in sočutje tem staršem, je pa to največ, kar lahko naredijo, ker za marsikaterega starša bo to pomenilo, da bo mogoče lahko zmogel naprej, da bo lahko zaživel, da bo lahko stopil korak naprej v življenju in to je neprecenljive vrednosti. Ja, torej po zelo zahtevni poti do zdravega dojenčka, kar pač prinašajo redke bolezni, ne, oba z Gregorjem sva prenašalca tega gena, ki ga je potem William Julian imel in se je razvila bolezen. Po tej zahtevni poti, no, do tega zdravega dojenčka najo je lansko jesen osrečila novica, da pa le nama je uspelo. In zgodil se nama je res en tak velik čudež in k nama v najin domek, v naš domek, v moj trebušček je prišel en mali čudež in to je najin sinček, Julian Valentin. Zakaj bi bila jaz nepremagljiva? Ta naziv je tako zelo širok in zelo, tako zelo veliko pove. Jaz bi mogoče rekla to, da pač bi si želela, da bi moja zgodba in najina z Gregorjem bila na vdih lahko vsem staršem, vsem mamicam, vsem očetom, vsem tistim, ki se jim zgodi podobna izkušnja, da bi jim to dalo upanje, da bi vedeli, da lahko zmorejo, da je možno to preživeti in iti naprej. To, da je ljubezen tista, ki je pač najmočnejša in premaga vsako bolečino. No.